Ljubljanski zmaji po 8 odigranih tekmah v rednem delu evropskega pokala ostajajo brez zmage. Izbranci glavnega trenerja Simona Pjančanja so v sredo gostovali v Londonu, kjer so slovenskim prvakom poraz zadali London Lionsi. Semafor v Copper Box Areni je kazal 101-95 v korist levov. Cedevita Olimpija je bila tudi v Londonu v igri za zmago praktično povsem do konca srečanja. Zmaji so se proti levom predstavili brez obeh najvišjih igralcev, to pa nadomestili z dobrim metom za 3 točke in raznovrstno igro v napadu. V odločilnih trenutkih tekme so bili gostitelji bolj spretni, tekmo pa je s trojko odločil Conor Morgan, ki je 49 sekund pred koncem zadel za 94-89, po naslednjem napadu pa nato blokiral Shona Jonesa. Prvi strelec Cedevite Olimpije je bil Klemen Prepelic s 23 točkami in 10 asistencami, 19 točke dosegel Justin Cops, 16 DJ Stewart, 15 pa Jaka Blažič. Zasedba Cedevite Olimpije se bo v četrtek vrnila v Ljubljano, že v petek pa znova podala na pot, tokrat v Podgorico, kjer jo v soboto ob 19. čaka dvoboj 9. kola rednega dela Admiral Bet Lige ABBA z Budućnostjo Voli. Ljubljančani bodo proti podgoriškemu kolektivu lovili svojo 5. zaporedno zmago v regionalni ligi.